Mislim, da je bilo to, bi bil pravi derbi. Obe ekipe so se mučile, obrambe so bile trde. Mislim, da smo pokazali pravi obraz, stopili smo kot ekipa, tudi po nekaterih poškodbah in rdečih kartonih in na koncu zasluženo zmagali. Čestitov bi tudi nasprotniku iz Slovenj Gradca, izkazali so tudi oni z borbenostjo in čestitov bi tudi njihovi skupini, ki so res dobro navijali.